so. Tak, no te primi, palec daj spodaj, pa ja. To te pa se primi, krčiš. Tak, evo, komonce k sebi, komonce notri. Evo, jaz kjerom za tavo, no, se bolj križaj na slonu, nazaj na mene. Ja. Evo, takem položaju, zdaj mi dva padema iz letala. Ti ne delaš nič, probaš biti čim bolj mehek. Sam primer sem pa, v bistvu. Tako, dobro. Jaz sem naredil to, tate lahko ti roke daš na razine. Ker mehek vodi tako, roke, mehke roke. Ja. Kamero bo tam, mi da letimo, padam na 200 na uro, pa mes malo lahko mahaš, lahko jezik pokažeš, lahko ljubčeka pošleš palec gor. Ja. No nem, živa. Zakom. Greva, mati? Ja. Ali si si primislil? Kaj? Nisi si primislil, ne? Ne, ne. Ok, guys, the plane is gonna start, if you can please move behind the wing, thank you. Zakon, ej. Res zakon. Treba še enkrat probat. To je to, no. Martin, evo ga, po uspešnem skoku. Priznanje. Čestitam še enkrat. Podalec si. Te pa še prideš na tečaj, boš pa še boljši podalec. Ej, zikr, ne bo to te zadnje. Kakvi diploma? To je to. High five.